Prihaja oddaja, ki jo boste gledali skupaj s svojimi pasjimi prijatelji. Spoznali boste neverjetno hrabrost štirinožnih junakov in njihovo povezanost s svojimi posvojitelji. Prihajajo psičke in psički, majhni in veliki, mladi navihanci ter seniorčki z globokimi pogledi. Spoznali jih boste v novi oddaji Pasja sreča. Prvič v soboto ob 16:25 na Planetu.